شوفوا فيه كروات من فوق واحنا مطبينا بالنار، نهر ما بين كرواتيا وسلوفينيا، كنا احنا نموت نفسنا. هو حسن اخذوا النهر كثير. Prišli su skušno od gora po hrvatske strane, su hodili, te su se sabrali, ja sam vidio ih jedno 20. Te su ih pratili, ampak su ih oni pobrali, naši tamo. To tole, to žico razklenili na dvoje. Ne muslimane, moram drugače reči. Islamiste, ne? Kar se tiče migrantov, ga ni še noben videl. So sicer hodijo, ampak se ljudi na daleč ogibajo. Pa niso še nobenemu nič naredili v Sloveniji. So much I try to cross the border. I have now 10 times. Sama al muhawat alhamdulillah, nahnu nhawal. Samo unutra jedan i jedan dole. Ne, to je, ne znam, kinesko je to. Enostavno so prišli in začeli žico postavljati. Po zasebnih zemljiščih, brez vnaprejšnjega dogovora. Žica je za nas prebivalce bila šok. To me spominja, ko smo bili v Auschwitzu, na nekaj takšnega je tam. Kak prizor. Ne, klej mi je bil nekaj, pa sem je zdaj zgubil. Tam hodijo dol. Ne moremo ločiti panelne ograje na polovico, da nekje bo, nekje ne. Če boste izrecno nasprotovali postavitvi te panelne ograje, vam moram odkrito povedati, da s tem tudi prevzemate del tveganja. Ali hočete še to, kar imamo, uničiti? Vi žico postavljate za nas, ne postavljate za migranti. Kontrastrop! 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 Kontrastrop!